Ciao folk, Matija, Duki! Kaj dogaja? Evo ga, spet sem nazaj, javljam se iz fitnessa, tako imenovanega pri nam. Kaj ne rečem, dolgo se nismo videli, ampak zdaj je spet video gor. Ne morem zdaj slavno stvari začeti, moram z dobro stvari začeti video. Evo, prva stvar je, da se spet vidimo. Druga stvar je, da imamo mnoga youtuberja v naš vas. In to je Urban TV, poglejte na YouTube. Streama, ne streama, snema Fortnite. Zdaj ima sigurno že čez 100 ogledov. Poglejte pa malo pokomentirajte, no. Vse vete, kako so pri nem navajeni, tako kot pri meni, no. Ja, še hvala za 100 plus naročnikov, se nekaj je točil. Vem, da jih več kot 100. Tako da hvala vam vsem, ko me spremljate. Zdaj sem že dal dve dobre stvari, a ne? Dobre. Za dve slabe stvari. Prva stvar je, da letos v vsej verjetnosti ne bo planica za mene. Ter druga je, da nimam programa za editing. Gremo zdaj ta prva na prvo stvar, planica. Kaj naj rečem, ta prej ta video, ko bo zatem prišel, bo govoril o teki po Zagorski dolini. In tukaj se mi je tudi poškodoval kolen, tako da zaradi tega po vsej verjetnosti ne bom mogel iti v planico. In ja, kaj češ, že pred, tako ne, a ne, zdaj le birg nisem rabil, ampak takoj po teki sem bi jih jaz snil na luce, ko sem kumbi hodil, res kolen me je bolel. Zdaj sem šel na magnetno, tako da v torek imam zdravnika, da je pogledal one posnetke iz magnetne, pa da pove, kaj je narobe z njemu. Upamo, da ni nič, tako da, ja, to je to. Kaj pa je druga stvar? Druga stvar je pa program. Jaz, butl, sem resetiral računalnik, pozabil, da imam gor posnetke za zeditat, vse. Program, vse sem, kumil sem dobil program za zeditat in ga sam resetiral. Pač ponastavim po natovarniških in vse zbriše, jaz ko pogledam, iščem, nič ni bilo gor, ne, itak jaz tele. In ja, tako da sem se danes rekel, da se spravim en video narediti za vas. In težko na pamet govoriti, ampak ljudje, kakor že 2 ure snemaš in govoriš še eno isto, ti bo sigurno enkrat tako. No, a ja, ljudje, pa še to. En prijatelj mi skusi že za Fortnite video. Tako da sem se odločil, da bom naredil kao, a ne, 50 lajkov na tem videu in bom naredil kao Fortnite video nek. Če hočete gledati lobby, pa ste na pravem mestu. Tako da, ja, 50 lajkov ta video, pa je Fortnite gor. Evo, še nekaj za vzal. Reč, hvala vam za čest v naročniku. Tako da, res mi je fajn, da sem všeč videl, evo, tako da bom zdaj kolen. Tako da,